Prijatelji družinskega petja. Spet smo tu, v našem prelepem kraju, tu pod slavno goro Volko, v prijetnem sončnem popodnevu. Spet bomo peli, spet bo veselo. Ljudska pesem, zapeta v domačem družinskem ognišču, je neprecenljiva vrednota in bogato kulturno izročilo naših prednikov, ki ga želimo tudi s to našo prireditvijo ohranjati. Vsaka ljudska pesem je biser našega duhovnega sveta. Življenjski list letošnje že 34. prireditve nam bo zapolnilo 15 družin. Te pa bodo poskrbele, da bomo na koncu današnje prireditve ponosni in hvaležni, da smo pripravljeni ohranjati in obujati tradicijo družinskega petja. Družina poje, peli so jih mati moja, pa ne skrbi samo za ohranjanje družinskega petja, ampak tudi za vrednotenje in oživljanje ljudske glasbe. Gledalci in gledalke ste dobrodošli, da v poslušanju napevov spevci tudi zapojete oziroma zamrmrate. Saj je prav to namen ljudske glasbe in družinskega petja, da nas povezuje. Skozi prireditev vas bova tudi letos popeljala Mareta in David. In vem, da že vsi goreče čakate melodije, zaradi katerih smo danes tukaj, pa vendar moramo najprej izkazati pozornost gostom, ki so si vzeli čas in nas počastili svojo prisotnostjo. V naši sredini toplo pozdravljamo predsednika Turistične zveze Slovenije, gospoda Petra Misjo. Podžupana občine Polzela, gospoda Igorja Pungartnika. Ter vse povabljene goste, ki ste se odzvali našemu povabilu. Posebno še pozdravljamo urednico za ljudsko glasbo na Radio Slovenija, magistro Simono Moličnik in zunanjo sodelovko Radija Ognišče, gospo Vesno Sever Borovnik, ki bosta poskrbeli, da se bo današnje prepevanje slišalo v radijskih oddajih, Slovenska zemlja v pesmi in besedi na Radio Slovenija, ter pevci zapojte, godci zagodte na Radio Ognišče.
Prav zaradi tega, ker bo prireditev posneta se strani radijskih hiš, vas, spoštovani obiskovalci, prosimo, da svoje telefončke ugasnete. Lepo prosimo. Občina Polzela je naše domovanje, skozi katerega se povezujemo v svet. Gospod podžupan, veseli smo, da ste danes z nami. Vabimo vas k pozdravni besedi. Spoštovane in spoštovani, v imenu občine Polzela, v imenu župana, ki se žal danes današnje prireditve ne more udeležiti, vas prav lepo pozdravljam. Seveda pozdravljam spoštovanega gosta, gospoda Petra Misijo in pa tudi naše častne občane občine Polzela in vse ostale. Počaščen sem, da lahko pozdravim ob takšnem prazniku na 34. prireditvi Družina poje vas, spoštovane občanke, občani in spoštovani gostje. Prepričan sem, da vam bo današnje popovdne minilo izredno hitro, da bomo uživali v petju, v poslušanju domačih pesmi in napevov, da bomo vse to ponesli domov in se še kar nekaj časa spominjali na ta prečudovit nedeljski popovdan. Želim vam, da uživate v tem, ne prehitro zapustiti andraža tudi po nastopu teh 15 skupin, ostanite še naprej z nami, veselite se in vse najlepše. Hvala lepa. Generalna skupščina Združenih narodov je leto 2017 izbrala za mednarodno leto trajnostnega turizma za razvoj. Sprejeta resolucija s tem poimenovanjem prepoznava pomen mednarodnega turizma in spodbuja k boljšemu razumevanju in večjemu zavedanju bogate dediščine različnih civilizacij s ciljem večjega spoštovanja različnih kultur, s čimer pa tudi prispeva k krepitvi miru po svetu. Danes je v naših gosteh človek, ki mu je turizem blizu. Peter Misija, polivalenten mož mnogih znanj in veščin. Poleg funkcije župana Podčetrtka opravlja tudi delo inštruktorja strojevodi in je aktiven v sindikatu strojevodi. Je tudi vesten gasilec in športnik. Pravzaprav je takšen kot mi, andražani, vedno prisoten na vsaki krajevni aktivnosti. Pa še poje rad. No in zakaj mu je turizem tako blizu? Zato, ker je od leta 2010 tudi predsednik Turistične zveze Slovenije. Prosim, da z aplauzom v naših gosteh pozdravimo gospoda Petra Misijo in ga povabimo, da spregovori nekaj besed. Hvala lepa. Najprej vsem skupaj lep pozdrav v imenu Turistične zveze Slovenije. Seveda tudi v imenu kar nekaj kolegov županov, ki bi morali danes biti tukaj, pa se je žal zgodilo, da je naš Jože imel nesrečo in pač nismo prišli za to, kar bi morali priti skupaj za pet župani. Imamo tudi županski oktet, v katerem jaz igram harmoniko in kar velikokrat nastopimo. Drugače pa, turizem je sicer izredno pomembna panoga, ima pa kar tudi povezave z marsikatero kulturo in predvsem z ohranjanjem kulturne dediščine. Mogoče kdaj v Sloveniji premalo to izkoristimo, kajti kulturna dediščina je izredno pomembna in imamo kaj pokazati, in imamo tudi to, kar mogoče drugi narodi nimajo. Jaz vem, da bomo danes slišali dobro petje tukaj in posebej sem zadovoljen, ker družina poje in če družina zapoje, če skupaj zapojemo, se odlično sliši. Sam kot tudi pisec glasbenih besedil in glasbe ugotavljam, da je čedalje več dobre glasbe, in tudi to ugotavljam, to smo tudi z gospodom podžupanom ugotovila, izredno veliko mladih harmonikarjev, kar sigurno daje nek poseben pečat in tudi možnost razvoja stare glasbe pri nas. Jaz iskreno čestitam organizatorjem, želim še naprej uspešno delo, še več takšnih prireditev, vam pa želim, da se danes naužijete dobre glasbe. Hvala lepa. Hvala za navdihujoče besede, gospod Misija. Kultura in turizem, z roko v roki bi lahko rekli. Že če se ozremo na okoli, opazimo, da nobena turistična prireditev ne mine tudi brez kulturnega nastopa. No, kot smo že omenili,
se nam bo danes predstavilo 15 družin, ki prihajajo iz vseh krajev Slovenije. Današnjo prireditev pa pričenjajo Strmškovi iz Brinjeve gore nad Zrečami. Lansko leto so zaključili, je pa tudi najbolj prav, da pričnejo z letošnjo. Družina Strmšek so z nami že 17 let. Njihov izbor pesmi je vsako leto bolj zanimiv. Leto se nam bodo predstavili s pesmima Pod nebom gre oblak, no, in pa ravno ta je najbolj zanimiva, Prepir zakoncev. Kaj pa govoriš, zakonci se ja ne prepirate. To bi lahko res ti najbolj vedel, ko si frišno ožejen. O ja, a viš kaj se znamo, včasih kar fajn prešpetirati. No, drugeč pa jaz nožejen že 3 leta, tako da to ni čist frišno. No, in 3 leta že nič ne govorimo. A ja, zakaj pa ne? Ja, zato, ker jo nerad prekinjam. Viš, je zadnjič je rekla, da jo ne peljem na večerjo. Ja, pa sem rekel, kam pa, kar povej, kam gremo. Ja, je rekla, meni vse en, ti povej. Ok, pa sem rekel, gremo na pico. Ne. Gremo na hamburger. Tudi ne. Gremo na un... Kebab. Kebab, ja. Ja, na kebab. Se prav, tudi ne. Sem rekel, ja, no, bolj mi pa ti povej, kam gremo. Je rekla, meni vse en, ti povej. Vse sta res taka tipična zakonca. A veš, jaz sem že toliko sprifana, da že na kilometer prepoznam zakonski par. Kako jo prepoznaš? To sta tista dva, ko se derata na iste otroke. Predlagam, da poslušamo prve nastopajoče, pa vidimo, kdo bo zmagal v tej bitki. Ko sem tujga, je za pravu. Ko sem tujga, je za Thank you.
Družina Repenšek iz Mozirja se nam bo sedaj pridružila na odru. Marita, si ti kje pridna gospodinja? Ja, veš, da sem jaz pridna gospodinja, kak ne bi bila. Sam veš, moj dragi pa ni glih. Zanj sem sam za 15 minut skočila v trgovino. In ni mogel vrak še na 2 ure gola že zmešati, tako da sem brez južne ostala. Za 15 minut si šla v trgovino, pa na vsake 2 ure ni mogel gole že zmešati. A gre to skupaj? Gre. Ja, lej, ti bom nekaj povedal. Veš, kako pravijo? Ženska je ko guba. Bolj, ko je lepa, bolj je stropina. No, tole je res malo za razmisliti. Jaz bom tole vzela kot pohvalo. Včasih pa tudi moški poveta kaj pametnega. Kaj, ni replike? Pet grema z odra, ne repenše, ki zapojajo, ti pa lahko veš, kjere pesmi bojo imeli. Saža cvita, saža cvita, bodi, daj mi črevle. Thank you.
znamo moški povedati kaj pametnega? Veš, da znamo povedati kaj pametnega. Zdaj sem se spomnil, kaj bi mogel prej odgovoriti. Aha. Kako vemo, kdaj bo ženska povedala nekaj pametnega? A vidite kako? Ko začne stavek, mi je mož povedal. Z nami na odru pa je že družina Jevšenak iz Velenja. Leto so z nami prvič. Njihova družina z veseljem ohranja tradicijo in ponosni povedo, da je za njihovo družino značilna domača obrt, sodarstvo in kolarstvo. Njihov ded je začel s to obrtjo že pred 100 leti in jo kljub modernizaciji še vedno ohranjajo. Zakonca sta poročena že več kot 20 let, imata 4 otroke. 3 od njih bodo danes tudi z njima zapeli. Celotna družina pa strmi k ohranjanju naše kulture in jezika z lepimi slovenskimi pesmimi, kar je redko za družino, ki prihaja iz mesta. Poslušajmo jih. Mojčino pesem nam bodo zapeli in pa Tenenaja Rezjankica, prosim. Dekle ne žen se na paure. Ja, priznam, ta naslov mi je zelo zanimiv. Res drži, kakor pravijo stare modrosti, da so, no, modrosti. No, pa kaj boš ti govorila? Ti si ja doma iz kmetov. Ja, že, jaz sem doma na kmetih, ampak po duši sem pa blokoc. Tak mi se doma povejo. A ja, čuj, pa ti nič ne pomagaš doma na kmetiji. A veš kaj, David, jaz sem bila danes pri maši, pa se rajši naumlagala, tako da ima to temo midva kar preskočila, pa bom jaz bolj vesela, če ti napoveš naslednjo družino. Ena nič za mene, ja, to sem videl. Ja, družina Jakob se je zbrala na odru, da nam zapoje. To tvojo Marita, oj dekle, ne žen se na paure, pred to pa še bodo zapeli gori na hribu, pa cerkev stoji, prosim. Thank you.
Plešnikovi pa so nasledniki bodo nastopili. Jezus je po gorci hodil in mi ljudski smo pevci, sta pesmi, s katerima se letos predstavljajo. No, ko smo ravno pri Svetem pismu, povej ti ven, David, a veš, zakaj je Mojzes 40 let hodil po puščavi z Izraelci? Zakaj? Zato, ker moški ne znate vprašati za smer. Oh, no, mala resnica je pa mogoče o tem vicu sam, jaz vem še pa nekaj boljšega. Bog je obljubil moškemu, da bo dobro in poslušno ženo našel za vsakim vogalom zemlje. In potem je naredil zemlji okroglo. Jezus je po gorci hodil, je sladko vince sjal. Vinograd blagoslovil, ko je pri trti stal. Pa premilo se razjoče, čez ne. Oh.
Plešnik so danes z nami petič. Za njihov jubilejni peti nastop se jim zahvaljujemo spominsko sliko, ki jo bo družini podelil podžupan občine Polzela, gospod Igor Pungartnik. Naslednji nastopajoči prihajajo iz Dravograda. Letos so drugič v naših gostih. Družina Mori izhaja iz kmečke družine. V mladosti je bila njihova najljubša zabava ravno družinsko prepevanje. Pravijo, da najraje pojejo pesmi, ki niso nikjer zapisane. Pesmi, ki so se jih in se jih še vedno učijo od starejših generacij, preko ustnega izročila. Pa tudi pojejo tako, pristno, iz srca, brez not in po posluhu. Prisluhnimo Morjevim, kako nam bodo zapeli Hoja, zmeraj vesel, vesel, ter Pojdem pa v senčo vas. Izvolite. Pojdem pa v senčo vas, tretuli djeti, tretuli djom. Ljubci za kratek čas, tretuli djeti, če hočeš ti, fant moj, bi tretuli djeti, tretuli djom. Moraš večkrat k meni pri tretuli djeti, djom. Tretuli djeti, tretuli djom, tretuli djeti, tretuli djom, tretuli djeti, tretuli djom. Tretuli djeti djom. Prišme u Hmicka ti, tretuli djeti djeti djom. Taki se več dobi, tretuli djeti djom. Prišme u tak falo, tretuli djeti djeti djom. Ponte je vsaki kot tretuli djeti djom. Tretuli djeti tretuli djom, tretuli djeti tretuli djom, tretuli djeti tretuli djom, tretuli djeti. Dokler bom živ.
Družina Stanko iz Male Nedelje so že pripravljeni, da zapojajo Studenček in Moje dekle je še mlada. Moje dekle je še mlada. Evo, kje je zdaj Marita, ko imam en cil kupovico na tole temo. Ja, tudi ona ni več tek rosno mlada. Sniži zadnjič rekel, da se bo treba ožent, pa vidite, kam je povedala nazaj. Je rekla, poštena ženska ima moža, pametna ima ljubimca, ki zna kuhat pa prat. Najpametnejša ima pa ljubimca, ki mu kuha papire žena. Pa sem spet ostal brez besed. Thank you.
pa prisluhnimo še sestram Kopinskim iz Haloz, ki pravijo, da pogrešajo ljudsko petje, predvsem pri mlajših generacijah. Sestre so leta 2002 začele razmišljati o ustanovitvi skupine in začele prepevati kot skupina petih sester. Istega leta so prvič nastopile na prireditvi Družina poje. Danes jih je skupaj na odru kar šest. Najmlajša med njimi letos praznuje Abrahama, najstarejša pa je vstopila v drugo polovico sedmega desetletja. Sestre Kopinske nam bodo zapele dve ljudski pesmi, ena ptička priletela in ali jaz pa eno dekle imam. Uživajte torej v petju sester Kopinskih, na to sledi odmor, s programom pa nadaljujemo ob 15:50 minut, se pravi 10:04 bomo potem nadaljevali. Nadaljevanje bomo pa označili na tak način, da bo trio mladih fantov zaigral eno pesem. Moč me srce boli.
ću govoriti, kaj mora to biti, je bil že en drugi primjer. Sem ću govoriti, kaj mora to biti, je bil že en drugi primjer. Pištolj imam nabasano, za ljubco pripravljeno. Oba čem ubiti, oba umoriti, po kamrci tekla bo kri. Oba čem ubiti, oba umoriti, po kamrci tekla bo kri. Fantiček moj, ne delaj mi tega nocoj, ker duša je večna, telesa so srečna, sedaj se pa krvi napi. Ker duša je večna, telesa so srečna, sedaj se pa krvi napi. Mladim neumnim ljudem, če ne boste si zvesti, vam bode navesti, ja dokler živelite vsi. Če ne boste si zvesti, vam bode navesti, ja dokler živelite vsi. Harmonika, violina, flauta, trobenta, kitara, berda in klavir. Vsi ti inštrumenti so doma pri Kosovih iz Ponike pri Žalcu. Njihova velika družina ponosno ohranja narodne, ljudske in tudi umetne pesmi. Ker pa so tako številčni, se včasih težko zberejo, vendar z vztrajnostjo in pa ljubeznijo do melodije vsako leto prihajajo v Andraž, ki je zanje zibelka družinskega petja. Na odru lepo pozdravljam družino Kos, ki bodo zapeli v Dolini Tihi in pa pojdmo na Štajersko.
družina Volmajer iz Remšnika je po 8 letih zopet v naših gostih. Volmajer? A Nemce imamo tudi zraven? Ja, David, to mi pa nisi nič povedal. Če bi jaz to vedela, bi jih lahko v nemščini napovedala. Mislim, se nekaj znam. Guten Tag, wie geht es Sie, kako že gre? Ne, Marita, ne, brez skrbi, ne si lomiti jezika z nemščino. Priimek zagotovo izvira iz nemščine, vendar so pristni Slovenci, zagotavljamo. Viš, Volmajerjeva zdaj še pokojna starša, sta vseh svojih 9 otrok venomer spodbujala, da so peli. Njihov oče je bil organist, mati pa odlična pevka. Otroci so poleg petja morali pri maši poganjati meh. Včasih pa se je zgodilo, da so otroci na meh kar pozabili in so sredi pesmi orgle utihnile, kar je očeta močno razjezilo in je na to kar na suho začel udarjati po pedalih. No, orgle danes zihar nimajo zraven in bomo pa z veseljem prisluhnili, kako zapojajo Kjer valovi Drave in Tam sem jaz doma. Izvolite. Kjer valovi Drave ližejo gori, kjer je cvitja polno, tam zelenja je, kjer so žitna polja, sonce užaljena, tja srce me vliče, tam sem jaz doma, kjer so žitna polja.
Družino Jelen povezuje ljubezen do lepe slovenske besede in vestno delo na zemlji. Ko smo jih malo vprašali, če imajo za nas kakšno zanimivo zgodbo o njihovi družini, so nam namuzano povedali zgodbo njihovih prednikov. Njihov stari ded Gregor je kot mladenič na romanju v Petrovče spoznal Liziko iz okolice Polzele. Zaljubil se je, seveda, in zaprosil za Lizikino roko. Lizikin oče je zato Gregorju poslal oglednike, svoje brate. Ti so ocenili, če ima snubec dovolj premoženja in če je vreden njihove Lizike. No, Lizikini strici so našli lepo urejen grunt in pa polno štalo žvine ter z veseljem dali blagoslov za ovcet. Dan po poroki se pridna Lizika odpravi v hlev in presenečena obstoji, ko opazi v hlevu le dve kravi. Nekaj časa Gregorja sprašuje, Gregor se nekaj časa izmika, na koncu pa ji le prizna, da si je za oglednike sposodil sosedove krave. Lizika, razumevajoča ženska kot je bila, seveda če pa iz naših koncov, pa je rekla, če nekaj hujšga, boži šlo, se sem se oženila zaradi Gregorja, ne pa zaradi krav. Na odru lepo pozdravljam Gregorjeve in Lizikine potomce, da nam zapojejo Ptička na vejci sedi in nocoj bo pa gvišno ojejo. Izvolite. Thank you.
Stipra baš nam.
Matič mlad vesel, ter ena duša precapljala, sta pesmi, ki jo bomo slišali naslednji. Ali uganjate, kdo jo bo zapel? Ja, to so sestre Nedeljko, prve dame slovenskega ljudskega petja. Ja, to so sestre Nedeljko. Dobro so znane po domačih pripovednih besedilih, ter enkratnih zvočnosti, odprtih, rezkih in skoraj grlenih glasov, ki se zlijajo v tri ali štiri glasje in prleško narečje. Še enkrat, sestre Nedeljko. Ena duša pricapljala gori do nebe. Piti vajena.
Naslednji pa bosta nastopili sestri Apšner. Gmajnice sta se poimenovali, saj prihajata iz Gmajne blizu Slovenj Gradca. Pravita, da s tem imenom ohranjata spomine na mladost in nostalgično obujata čase otroških let, ko se je družina ob večerih s pesmijo zbrala na trati pred hišo. Pesmi njunega otroštva ostajajo z njima. Z veseljem zbirata in zapisujeta stare napeve in besedila, ter tako ohranjata slovensko ljudsko izročilo za prihodnje rodove. Zapeli nam bosta, eno hočemo na glas, in pa le kje so zdaj časi. Prosim, da z aplauzom pozdravimo Gmajnice in njim prvi nastop v Andražu. Eno hoče na glas, zdaj zapeti tu pri vas, tu pri vas, tu pri vas, ne za žalost, ne za špas, tu pri vas, tu pri vas, ne za žalost, ne za špas. Res veselo je za vas, da ste vi povabili nas, povabili nas, povabili čas, povabli nas, povabli nas, sem kaj prid za en kratek čas. Tukaj nam je lušno bit, se s prijatelji veselit, veselit, veselit in pa sladko vince pit, veselit, veselit in pa sladko vince pit. Poleki so zdaj časi, pa le kam so odšli, je prehitro minilo, odkar smo mladi še mi bili. Skromna hišica kmečka, bil je topel naš dom, za pečjo smo se zbrali, tega pozabil ne bom. Pa je oče rožni ven vzel, molit začel, z nami zapel. Je družina zbrala se vsa, revna, al srečna je bila. Pa je oče rožni ven vzel, molit začel, z nami zapel. Je družina zbrala se vsa, revna, al srečna je bila. Vse te lepe spomine, minjo za me nihče, kakor lučka v oltarju, mojem srcu še zdaj živi. Kjer me pot je vodila in kjer zdaj moje dom, vidno v mojem spominu ljubi rojstni je dom. Pa je oče rožni ven vzel, molit začel, z nami zapel. Je družina zbrala se vsa, revna, al srečna je
začel, z nami zapel, je družina zbrala se vsa, revna, al srečna je bila. Družina Sovinc prihaja iz Razborja pod Uršljo goro. Tam stoji najvišja cerkev v Sloveniji. Njihova družina iz roda v rod prenaša ljubezen do ljudskih pesmi, ki so jih včasih peli na družinskih snidenjih in praznovanjih. Z družinskim prepevanjem ljudskih pesmi so se začeli ukvarjati pred 3 leti. Nihče od njih ni šolan glasbenik, a največ pojejo ravno troglasno z razcepljenim ljudskim basom. No, tudi jaz nisem šolana glasbenica in po resnici povedam, sploh ne vem, kaj tole pomeni, razcepljen ljudski bas. Pa mislim, da je najboljše, da kar predam mikrofon, pa da prisluhnimo in da me podučijo in zapojejo koroško ljudsko Se že svita boden, ter glej, glej, kak mimo gre. Izvolite. Oh,
gozdu tam, kjer srnica se pase. Ja, srnice pa srne pa jeleni pa lisice pa lisjaki. Vse to imamo tole v andražu. Imamo take fajn jagre, da imajo tele gozdne živali tak dobro domačene, da se nam po dvorič sprehajajo. Sem bil delek konc kidna, pitek, tele gore v govaški gostilni, par gričeri, pa sedita tam za drugi mizi dva jagra, oče jager, pa sin jager, pa se malo pogovarjata o lovu, pa o teh stvarih, jaz sem pa malo na uši se vlekel, pa se pogovarjata, pa reče pop, Urban, pop je bil, Urban oče je bil pa Robi, se pa minta, pa prav robimo dajene na svete, je rekel, ti si en dober jager, no. Na prvem lovu si obstrelil psa, na drugem lovu si obstrelil kravo, na tretjem lovu si pa obstrelil svojega lovskega soseda. Urban pa malo začudeno gleda, kaj bi bilo to na robe, pa prav, kaj pa je, vse se je pisal jelen. No, ko smo glih pri tej temi, pri jagrih pa to. David, a ti mogoče veš, kaj dela ženska, ko njen mož cikca klaufa podvoriš? Kaj? Ne vem. Strela najega. Oh. Daj mi mičkam prim, da jaz pogledam, čam še šminka v rado. Bi lahko kaj povedal, ne, da se takle gledam. Red. Ženske ste pa res čudne. Sko se gledate v gledalo, sam takrat nje, ko se je rekvar spela za avtom. A veš kaj? A ti misliš, da se jaz zaradi sebe takle rihtam, pa si sposojam obleke, pa se pleskam, ne mažem, pa imam tri številke premehne čevle? To mi ženske delamo sam zaradi moških, zato ker vemo, da vam oči boljš funkcionirajo, kakor pa možgani. A veš kaj? Marita, premir je. Priznam, da ste ženske v vseh pogledih enakovredne moškim. Ja, sam jezik je mate pa res bolj nabrušene, ko mi. Prav, premir je. Jaz tako vem, kdo bi zmagal. Priti, greva medva podpisa tale mirovni sporazum, medtem pa naj zapoje družina Tisovec v gozdo in pa venček domačih. V gozdo tam, kjer srnica se pa. Thank you.
gospodina, da te mi vrta dobro dobro. Ljubčar ti moj, po vrtu sam hladina, ljubčar ti moj, po vrtu sam hladina, ljubčar ti moj, po vrtu sam hladina, da me mi vrta dobro dobro. Ljubca moja, gledaj se tam udina, ljubca moja, kaj si se tam udila, ljubca moja, kaj si se tam udila, da te mi vrta dobro dobro. Ti dreja, ti dreja, ti dreja, ti dreja,
Petčlanska družina Tisovec je imela danes zadnje častno mesto na tem odru. Kako zadnje? Saj ja, to ni tekmovalnega značaja. Pardon, malo sem se narobe izrazila. Mislila sem reči, da so bili to naši zadnji nastopajoči. Veš, to sonce mi je že malo glavo stoplo. Ja, ja, se te vidi, viš, zato je pa treba tudi malo piti, a ne? Rajga, tole primi en kozarček, da si malo odahneš, potem pa nadaljujemo. Je pa viš, da ga bom don še nisem novenga. Štiriintrideseta prireditev družina Boje je pri kraju. Ponosni smo, da je naša prireditev znova dosegla namen ohranjanja kulturne dediščine in tradicije slovenskega ljudskega izročila. Še enkrat se zahvaljujemo za obisk predsedniku Turistične zveze Slovenije gospodu Petru Misi, podžupanu občine Polzela gospodu Igorju Pungartniku in vsem vam, predrage družine, ki se odeležujete naše prireditve in ohranjate družinsko petje. Ljudsko petje kaže življenje v neposredni resničnosti in elementarno močni preprostosti. Ljudsko petje raste iz ljudstva v ljudstvo in naša prireditev je odlična priložnost, da se lahko družine, ki rade pojejo, srečujejo, spoznavajo in tudi izmenjujejo izkušnje, ter tako ohranjajo glasbeno dediščino naših prednikov. Upava, da bo petje, da bo veselje do petja med vami vedno večje in da se ponovno snidemo naslednje leto. Prav zaradi vas, spoštovane družine, smo prepričani, da slovensko družinsko petje ne bo zamrlo. Hvala tudi vam, spoštovani obiskovalci. Upamo, da so vas prijetne melodije pristnih slovenskih pesmi očarale in vam polepšale to nedeljsko popovdne. Vabiva vas, da se nam v nadaljevanju popovdneva pridružite na družabnem srečanju z ansamblom Toneta Rusa. Kot predskupina Toneta Rusa pa se nam bo predstavil obetavni mlad ansambel z nazivom Zažur. Se vidimo torej na 35. prireditvi prihodnje leto, preden pa res zaključimo z radnim delom, pa vas povabim, da skupaj z družino Tisovec zapojemo slovensko himno. Živi nas in narodi, ki prepredo čaka dan, da kodar sonce hodi, prepili sveta bo pred nam. Daroja prosval vsa, ne vrakle so se bomeja. Daroja prosval vsa, ne vrakle so se bomeja. Thank you.